Gorenjsko umetniško društvo Kranjski komedijanti za uspešno 15-letno delovanje. Letos mineva natanko 15 let od ustanovitve tega posebnega potujočega gledališča. Dolga leta razveseljujejo otroke v bližnji in daljni okolici s svojimi barvitimi in radoživimi gledališkimi in lutkovnimi predstavami. Zlasti so aktivni v obdobju veselega decembra, ko v svoji sredi gostijo vse tri dobre može, Miklavža, Božička in Dedka Mraza. V zadnjem obdobju je njihova glavna dejavnost lajnarstvo. Nastopajo v domačem Kranju in tudi vse povsod po Sloveniji in na številnih festivalih v Evropi. Povsod so lepo sprejeti in tako poskrbijo za dober glas mesta Kranja. Letošnje leto so tudi že drugič zaključili projekt, za katerega so pridobili sofinanciranje iz evropskih sredstev. Hendikepirano skupino so usposobili za ulične gledališčnike. V svoji bogati tradiciji gledališkega delovanja so vselej poskrbeli za kakovostno izobraževanje mladih ustvarjalcev. Kar dva nekdanja igralca sta danes profesionalca z akademsko izobrazbo. Svojim bogatim znanjem z področja lajnarije bodo v sodelovanju s Kranjskim zavodom za turizem pripravili mednarodni poletni lajnarski festival v Kranju. Kranj, Prešernovo mesto, pa bo že držalo. Zakaj še dan današnji se najde marsikdo, ki ima tak odnos do frajgajsta svobodnjaka, kot so ga imeli v času dr. Franceta Prešerna. Pa vseeno, to mesto imam neizmerno rad. Zakaj več nas je tistih, ki vzklikamo živeli frajgajstu dr. Francetu Prešernu.